Lepo pozdravljeni v prvem letošnjem športnem kompasu. Oddajo začenjamo kako drugače kot z jubilejno 50. zlato lisico. Najprej si bomo ogledali, kakšno je stanje v Kranjski Gori, kjer bosta jutri in v nedeljo ženski tekmi svetovnega pokala v alpskem smučanju. Tam sicer ne bo naše gostje Ilke Štuhec, ki pa je že pozdravila poškodbo kolena in se pripravlja za olimpijski nastop. V prvem delu oddaje se bomo posvetili še odbojki, saj je bilo v preteklih dneh v Mariboru nekaj pomembnih tekem. Vremenske razmere v prvem delu tega tedna so šle zelo na roko organizatorjem Zlate lisice, saj so se lahko ob izdelavi snega posvetili še ustrezni utrditvi proge, ki bo lahko, tako vsaj nakazuje zadnje sneženje, ključnega pomena pri uspešni izvedbi tako sobotne veleslalomske kot nedeljske slalomske tekme. Osnovna preparacija bo dovolj dobra, da lahko vzdrži kar tudi velike temperaturne razlike, pa tudi nove snežne padavine, ki jih bo seveda nosnik, ki ga bo potem potrebno odstraniti. Podlaga bo dovolj trda, da bomo lahko delali to z teptalnimi stroji in ne naredili s tem prevelike škode v osnovni preparaciji. Tisti, ki na Zlati lisici delajo na pripravi proge in njene okolice, so se že navadili na selitve te tekme za svetovni pokal v alpskem smučanju v Kranjsko Goro. Je pa res, da je med njimi malo takšnih, ki so zraven že od prve Zlate lisice. Spomnim se, tu smo bili v Kranjski Gori, takrat, ko je bila svetova prva, 3 dni in 3 noči je deževalo. Premočeni, obelih, zjutraj smo še na vitalcu stali in čakali ratrak, da je prišel gor. Ja, vsega je bilo, dosti je bilo. Naslednji dan je bilo pa to, da je od zgornji del je snežilo, tu spodaj pa deževalo. Pa smo imeli pa problem, tisti sneg ven odnesti. Tako da, takrat je šlo na knap. Glede na situacijo pred dobrim tednom je kazalo, da organizatorjem ne bo preostalo nič drugega, kot da tekmo enostavno odpovejo. A so stisnili zobe in zagrizli v kislo jabolko, ki ga prinašajo tovrstne spremembe mesta tekmovanja. Kljub temu strmimo, da ostane tekma v Sloveniji. Saj, če jo preselimo, če jo vzame nekdo drug, se nam lahko zgodi, da nas bojo počasi začeli dajati na stranski tir v FIS, čeprav imamo do nekaj let naprej zagotovljeno dirko, saj je lani bila ena najboljših dirk naših, tudi po gledanosti, ne samo po sami pripravi. Ne bojimo se tega, vendar vztrajamo pri tem, da kljub temu dirka ostane v Sloveniji, pa makar v Kranjski Gori, ker smo dobro sprejeti, moram še enkrat povedati. Če je bilo še pred kratkim osnovno vprašanje, kako zagotoviti potrebne količine snega, je danes vprašanje, kako odstraniti njegov višek. Ker gre v primeru Zlate lisice za zadnji tekmi pred olimpijskimi igrami, so se temu prilagodili tudi v Mednarodni smučarski zvezi. Tekma je bila potrebna, tako je tudi smatral Atle Skardal, ki je na vsak način želel, šel nam je v bistvu na roko, te FIS norme nam je dal v bistvu proste roke, skrajšali so nam debelino snega, širino same postavitve proge, tako da res so zahtevali to progo, želeli so si jo in so nam zaupali, da jo bomo tudi tukaj v Kranjski Gori dobro pripravili. Čeprav v soboto in nedeljo v Kranjski Gori ne moremo pričakovati zimske pravljice, saj bo oba dneva padal sneg z dežjem, pa bosta tekmi zelo zanimivi. Tudi malo več gledalcev pričakujemo, ker naša šampionka je prišla v formo. In zato jaz mislim, ne samo od tu, tudi iz Maribora bodo prišli gledalci, vsi sigurno. Tako, ko bi pa v Mariboru bilo, pa ne bo. Da bi bilo toliko gledalcev, tako je lani recimo bilo, toliko jih ne bo. Še zdaleč ne. Lani je bilo pa rekordno. Žal v Kranjski Gori ne bo nastopila po rezultatih druga naša tekmovalka v tej sezoni Ilka Štuhec. Veseli pa dejstvo, da je Štuhčeva sanirala poškodbo in da bo se odpravila na olimpijske igre v Soči. Ja, olimpijske igre so pač vsakemu športniku nekaj posebnega, ker so enkrat na 4 leta samo, kar se, ne vem, v primerjavi s svetovnim pokalom, recimo imaš skoraj vsak teden popravni izpit, no, temu rečemo. Jaz bom tekme vsako posebej vzela kot
eno navadno tekmovanje. Ne bom se obremenjevala s tem, da je pač tekma nekaj velikega, nekaj posebnega. Odsmučala bom najboljše, kar lahko, pa bomo videli, kako in kaj. Nastopala bom v vseh disciplinah razen v slalomu, ker pač žal nimam dovolj rezultatov, da bi izpolnila tisto mednarodno olimpijsko normo. Najljubši mi je še vedno smuk. Kje bi pa največ pričakovala od sebe, pa ne vem. V bistvu na vseh tekmah, na katerih bom nastopila, upam, da se mi izide dober rezultat in dobro smučanje. Oziroma dobro smučanje in posledično dober rezultat. Ja, na smučanju se pač pozna, da smo zelo veliko delali čez poletje na veleslalom treningu, na tehniki, kar se je potem pač tudi videlo na Super G-jih in na smuku. Rezultati kdaj pa kdaj dobro bi lahko bili boljši, bile so še vedno prisotne kakšne manjše napake, ampak generalno gledano pa sem zadovoljna. Ja, tako podrobno se zdaj ne spomnim vsega, no, edino pač, mislim, Beaver Creek mi je res ostal v zelo lepem spominu, tudi proga sama je zahtevna, zelo zanimiva, drugačna, tako da se že veselim naslednje leto tam biti. Ja, bili smo tam na tekmah svetovnega pokala 2 leti nazaj, mislim da. Sicer olimpijska vas in to še je bilo vse v procesu izgradnje, ampak proga, vemo kakšna bo, kaj dosti drugače, skoraj ne more biti, no, tako da na nek način vemo, kaj nas čaka. Forma, ne vem, danes sem drugi dan smučala, no, pa mi je vrejo šlo, tako da. Ne vem, bom videla zdaj tudi v naslednjih dneh, potem so seveda še vsi treningi, smuk, tako da lahko tudi tam še kaj, oziroma izpilim spet občutke in detajle. V fitnessu sem začela dokaj hitro delati, oziroma že pred samo vadbo na sobnem kolesu. Hodila sem normalno že naslednji dan brez bergel. Probala sem se pač čim bolj truditi, nogo čim bolj vsakodnevno obremenjevati, no, uporabljati, tako da mislim, razlika je bila vidna, no, malo se je poznalo, kar se atrofije mišice tiče, ampak se prebuja počasi, tako da fajn. Ja, vsekakor ni fajn, no, da se pač takšne stvari dogajajo, ampak če je že moglo tako biti, enkrat bom videla, da je bilo verjetno v redu, da je bilo tako, tako da vsako stvar konec koncev. Ja, no, pač pozdravimo in gremo dalje. Ja, ne, najbolj sem zdaj pač osredotočena na to, da bo noga v redu. To je prvi cilj bil tudi, predno sploh so povedali, kaj je. Sem rekla, da hočem, da imam koleno v redu, ne glede na to tudi, če bo pač treba, spustim olimpijado, ampak na srečo se je tako obrnilo, da ni treba. Za tekme po Sočiju pa bomo ravno tako šli vsako tekmo posebej, maksimalno in pač. Prehod v drugi del državnega prvenstva so v Slovenski odbojkarski zvezi popestrili s finalnim turnirjem pokalnega tekmovanja. Tega so izpeljali v Mariboru. Najlepše spomine nanj bodo ohranili igralci kanalskega Salonita, saj so po 10 letih znova osvojili prvo mesto. Mi jednostavno pobeđujemo utakmice na taj način, što, ne znam, danas ću biti ja najbolji, sutra će biti Juro Kroglić, preksutra Izi Dos Santos, kod nas to uopšte nije važno, nama je važno da mi pobeđujemo, mi igramo za ekipu. Tako je po prejemu medalj in pokala za prvo mesto razmišljal kapetan Salonita. Dodal je še, da so bili v finalu proti Calcitu srečnejši, spretnejši in pametnejši, saj so tekmo dobili po 5 nizih, o zmagovalcih pa je odločila ena sama točka. Rezultat pokaže, pika po pika. Nobeno je hotel pustiti. Borba je borba, bojna.
Če izgubiš tekmo tako tesno, je razumljivo, da ostaneta šok in utrujenost prisotna še nekaj časa. V primeru Calcita je bilo to vidno še včeraj, saj so Kamničani prvo tekmo državnega prvenstva v modri skupini doma proti Panviti izgubili z 1-3. Menim, da pravzaprav favorit za prvaka je seveda še vedno z naskokom ACH. Verjetno jih bo ta poraz še dodatno spodbudil k še boljšemu delu, k še bolj angažiranemu delu, če bodo le fantje psihično zdržali pač težave, ki jih imajo v klubu. Drugače pa osebno menim, da tukaj vsi pozabljamo na Panvito, ki ima sjajno ekipo. Če jih ne bojo doletele kakšne nesrečne poškodbe ali kaj podobnega, so za mene prvi favoriti za ACH-jem, torej prvi favoriti za finale. Potem je pa tukaj Maribor, ki ima odlično ekipo, ampak nekako se trenutno še niso sestavili. Jaz mislim, da so sposobni še precej več, kot dajejo. Potem smo pa tukaj, jaz mislim, Salonit pa mi, tako kot se je danes pokazalo, zelo izenačeni in jaz ocenjujem, da Maribor, Salonit in mi pravzaprav se lahko borimo za napredovanje v play-offu, medtem ko pa bi rekel, da Panvita pa v primeru dobre forme in nobenih težav s poškodbami je za pol skoka pred nami. Mariborski Lunos, ki je izgubil polfinalno pokalno tekmo proti Salonitu z 1-3, je včeraj parket znova zapustil poražen. Državni prvaki so njegove igralce v prvi tekmi nadaljevanja državnega prvenstva premagali z 0-3. Ni bila tako pričakovana glede na predvsem na kar se je zgodilo prejšnji vikend, ki smo tule klonili v finalu, že v finalu pokala v polfinalu. In mi smo prišli sem predvsem na kraj zločina dokazati, da se bojo mogli še kako potruditi, da nam vzeli tudi državni naslov. Da so imeli v taborski dvorani lažje delo, se lahko Ljubljančani zahvalijo tudi neigranju poškodovanega Žitnika. Nadomestil ga je mladi Javornik, ki je doslej podajal le na treningih. Definitivno je bilo težje, ker je vseeno publika, pred katero se želi se izkazati, seveda v najboljši luči. V igro sem šel sicer sproščeno, proval sem, da bi igral tako kot na treningu. Nekajkrat mi je uspelo, nekajkrat pa seveda, ker je vseeno malo pritiska. V nadaljevanju državnega prvenstva čakajo Mariborčane sami težki nasprotniki. Cilj je najboljše igrati vsako tekmo posebej. Nima smisla zdaj razmišljati, kateri nasprotnik bo prišel v četrtfinalu. Zdaj so vsi dokaj enakovredni in tekmo po tekmo in mislim, da to je ključ do uspeha. Mariborčani bodo v soboto igrali na Primorskem. Proti Salonitu bodo poskušali iztržiti več, kot so na dosedanjih 3 tekmah. A bo to zelo težko, saj modrobeli v zadnjem času blestijo le v enem nizu. Za ugoden rezultat pa morajo zelo dobro odigrati vsaj 3 nize. Drugi del oddaje vsebuje 4 prispevke. Predstavili vam bomo ptujske športnike leta 2013. Priznanje za delo si zaslužijo tudi člani strelskega društva Prvi pohorski bataljon, ki so izpeljali že 20. mednarodno strelsko tekmovanje z zračnim orožjem. Dolgo tradicijo ima tudi karate klub Branik, ki že 45 let skrbi, da se lahko mladi v Ljudskem vrtu ukvarjajo s to borilno veščino. Letos je začel pisati zgodovino Simon Marčič, ki je prvi Štajerc, ki je tekmoval na reliju Dakar. Komaj se je vrnil in to poškodovan iz Južne Amerike, že je začel snovati načrte za naslednje leto. Tri dni, kolikor se je asistentu na Mariborski fakulteti za energetiko uspelo obdržati v konkurenci na dirki, ki je potekala po Argentini, Boliviji in Čilu, je bilo dovolj, da je spoznal, kaj pomeni tekmovanje na tem prestižnem športnem dogodku in kakšna znanja morajo imeti udeleženci. Obenem je lahko ugotovil, ali je bilo dogajanje v Južni Ameriki takšno, kot je pričakoval. Našel sem se tukaj, je še vse skupaj boljše, kot sem si sam predstavljal oziroma pričakoval. Kljub temu, da sem bil lani v Peruju, pa sem že probal, ampak ne s takim motorjem, pa mogoče ne tudi takih sepin. Navdušenja nad doživetim ni skalil niti dogodek, zaradi katerega je Marčič v 3. etapi odstopil. Eno številnih prehitevanj se je končalo tako, da je zgrmel v prepad in si pri tem zlomil dlančnico. Na neki določeni točki sem pa dobil 2 počasnejša tekmovalca, ki sta vozila sporedno in s tem povzročala takšen prah kot nek avto oziroma 4-kolesnik, mimo katerega se ni dalo. In najprej sem čakal 15 minut zelo potrpežljivo, da ne bi šel to prah. Vedel sem, da to definitivno ni dobro. Pol pa so me začeli tudi tekmovalci, ki sem jih prej prehitev nazaj prehitevati in sem
si rekel, da moramo ukrepati, nekaj moramo narediti. Sem jih prehitev nazaj, potem pa se v enem vinku dal preveč gasa, šel v tisto meglo, da bi se približal tistima dvema in zadnje, kar se spomnim, je bila slika, ko je bilo konec ceste, ravno pa prepad, tako da hvala Bogu sem izskočil iz motora, ker če bi ostal gor, bi danes bil po mojem vozičku, če ne v krsti. Takoj po nesreči so mu priskočili na pomoč gledalci in avstralski motorist. Kmalu je prispelo tudi vozilo prve pomoči. Helikopter je bil v cirka 10 minutah pri meni. Kljub temu, da smo z Avstralec, ki je poklical pomoč iz njegovega motorja, povedal, da gre samo za poškodbo roke, da stojim na nogah, sicer bi po besedah Mirana bil helikopter tam v 2 do 3 minutah. Izredno hiter odziv celotne zdravstvene službe. Doktor je roko pogledal in rekel, glej, mogoče ni zlomljena. Ne. Za mene je to pomenil znak, jaz nisem čul mogoče, jaz sem čul ni zlomljena. Ne. Zato je Marčič nadaljeval vožnjo, a so bolečine v roki postajale vse močnejše. Po dobrih 100 kilometrih so mu pred vzponom na prelaz, kjer je odstopilo kar nekaj motoristov, gledalci svetovali, naj raje preneha tekmovati. Ne glede na to, koliko je prevozov, smo zelo ponosni na njega. Pa bom rekel, da je presegel samega sebe, čeprav je v 3. etapi moral odstopiti. Po vrnitvi domov so Marčiča pričakali njegovi klubski tovariši. Skupaj so še enkrat preleteli dogajanje na dakarskem reliju. Dirka je res epska in naporna in vsak kilometer te lahko nekaj preseneti. Ne. Tako da sem se v bistvu učil iz metra v meter, iz kilometra v kilometer sem dobival izkušnje, na katerih sem pol gradil naslednje dneve, ne, ampak je naporno in ne moreš predvidevati stvari. Ne. Jaz sem ga probala že od začetka podpreti, glede na to, kako se stvari iztečejo. Potem mislila sem, da bo to super izkušnja, kar se je izkazalo tudi kot takšna. Tako da sem prepustila stvari vesolju in njemu in je nekako pol steklo vse skupaj. Če se bo poškodovana kost zacelila po pričakovanjih, bo Marčič, ki je precej izkušen, pridobil tudi na tekmah državnega prvenstva v cross countryju, čez 2 meseca znova sedel na motorju. Ker je na dakarskem reliju zelo užival v vožnji po sipinah, se bo aprila udeležil 5-dnevnega puščavskega izziva v Abu Dhabiju. S tem bo začel priprave na svoj drugi dakarski relij. Zlata lisica letos praznuje 50 let. 20 let organiziranja strelskega turnirja pa so zabeležili v Rušah. Tovrstni dogodki so precej pomembni pri motiviranju klubskih tekmovalcev, saj le-ti nimajo veliko priložnosti, da bi tekmovali v kakovostnejši mednarodni konkurenci. 20. obletnica mednarodnega strelskega tekmovanja je ena izmed etap v razvoju našega društva, kajti to tekmovanje je imelo pravzaprav svoje korenine že vse od ustanovitve našega društva, ko smo z tekmovanjem obudili vedno spomin na dogodke 8. januarja 1943 o padcu 1. polskega bataljona. V času izvedbe dvodnevnega tekmovanja so v Rušah zasedene vse prenočitvene kapacitete. Ker je bilo letošnje tekmovanje jubilejno ter so organizatorji udeležencem ponudili še nekaj več kot sicer, sta bili prizorišči, vezani na tekmovanje, nabito polni. Povrh vsega so domači strelci dokazali, da se prebijajo proti slovenskemu vrhu. Sicer niso nastopili v finalih, a so dokazali, da imajo v klubu precejšnje tekmovalne ambicije. Želim si ohraniti ravno to konstantnost, ki jo zdaj pač trenutno držim. Res, da so tudi nekakšna nihanja, kar je odvisno od dnevne forme. Drugače pa, ja, ta konstantnost mi je cilj. Truditi se za vsak strel posebej, ga izvršiti tako, kot je potrebno. Vsaka tekma je nek določen izziv. Je pa tudi neka obremenitev, ker vsak domačini pričakujejo dosti več od tebe, kot na neki drugi tekmi stojijo za tabo, te opazujejo. Ti pa moraš to znati sklopiti in se prilagoditi zdaj, če si to sposoben narediti, je ok, če ne. Jaz kot predstavnik članske ekipe lahko rečem, da mi se udeležujemo letno 5 takih mednarodnih tekm, podobnih kot je Ruška, s tem, da Ruška je po vseh teh, kar so recimo Beograd, Zagreb, Split, Sarajevo, je ena izmed najboljše, moram reči tudi kot domačin, najboljše organizirana, kar je. Največja zasedba je pionirjev in pionirk. Vse skupaj je 31 članov strelcev, tako na puški kot tudi na pištoli imamo par članov.
Zdaj pištola ni tako izrazito, bi rekel, ne delamo toliko časa na pištoli, tako da pištola se komaj uvaja. Tako da tudi pričakujemo potem v prihodnje v teh ligaških, regijskih tekmovanjih zasedajo svoje mesto in da prihodnje bo tudi mogoče tudi na državnem nivoju se lahko udeleževali. Tako da tam nekje med 25-30 članov se nekje giblje, odvisno od tega pač nekateri tudi lahko zaključijo prej svojo kariero. Med tistimi, ki ob jodlu, ki za izpolnitvijo norme za udeležbo na evropskem oziroma svetovnem prvenstvu zaostaja za 5 krogov na serijo, prihajajo v spredje, je najboljša slovenska pionirka za lansko leto. Nastopila sem na regijskih ligah, na državnih ligah in na šolskih prvenstvih. V preteklosti je strelstvo veljalo za šport, namenjen samo tekmovalcem. Z uvedbo elektronske tehnologije, ki gledalcem omogoča aktivno spremljanje gibanja rezultatov in glasnega navijanja, postaja strelstvo vse bolj zanimivo. To vzdušje, ki je nastajalo ob finalnih nastopih, nekako zbudilo spontano. Tekmovalci, ki ne tekmujejo v finalu, spodbujali svoje predstavnike iz istih držav, ki so nastopali v finalu in nekako se je to vzdušje krepilo skozi tradicijo tega strelskega tekmovanja v Rušah in nekako ob 20. obletnici je nekako dobilo, bom rekel, to še poseben draž in nastalo res izjemno vzdušje tako v soboto in nedeljo v okviru finalnih tekmovanj. Letošnja sezona bo, tako kot vse prejšnje, za najboljše slovenske strelce zelo pomembna. Sedaj se sestavljajo reprezentance, ki bodo tekmovali na evropskem prvenstvu. V njih trenutno ni ruških strelcev. Zadnja, ki je bila v njej, je bila Natalija Prednik, ki se lahko pohvali, da je leta 2000 tekmovala na olimpijskih igrah v Avstraliji. Glede na pestrost borilnih veščin na Štajerskem tudi današnji športni kompas ne mineva brez pridiha mojstrov teh z večine vzhodnjaških športov. Tokrat smo se napotili v karate klub Branik, ki velja za enega najstarejših tovrstnih klubov v Sloveniji, saj šteje že zavidljivih 45 let. Skozi razna obdobja so se v Braniku posvečali različnim starostnim skupinam. Mi smo zadnja leta, vse zadnjih 10 let, vso pozornost polagamo otroški karate šoli, ne več toliko tisto starejši, ker tudi ni več toliko povpraševanja. Teh klubov je zelo veliko v Mariboru in je zelo težko dobiti srednjošolsko mladino. Redno sodelujemo na osnovni šolski karate lige, Karate zveze Maribor in tam imamo kar lepe uspehe. Naša ekipa Deklis redno, zdaj že 3-krat zaporedoma osvojila prvo mesto ekipno in pa ostalo posamezno so pa tudi kar dosti lepe rezultati. Tako da smo obrali pravo pot, ko smo se odločili, da bomo delali predvsem na otroški karate šoli. Zato v Braniku nimajo veliko članov. Tisti, ki uspejo zadržati interes za treninge tudi v zrelih letih, so zadolženi za pomoč pri vodenju treningov. Vztrajnost je delo nekako, da tisto, kar se odločim, da bom naredil, da pol tisto res zaključim. Nekako na začetku je bil cilj črni pas, zdaj sem to dosegal in sem skozi vsa ta leta sem karate toliko vzljubil, da v bistvu še nadaljujem, ker mi to omogoča neko rekreacijo, da omogoča, da ohranjam fizično pripravo, gibljivost, gibčnost, tako da to bo glavni razlogi za to. Pri ukvarjanju z borilnimi veščinami je razvojna pot podobna tisti v drugih športih. Za začetek je pomembna primerna seznanitev. Velikokrat se zgodi, da mladi zajadrajo v šport podobno kot je Zala. Vpisala sem se, ker ko sem gledala moji sestri, ko sta bili tukaj, sem dobila željo in potem me je ati vpisal. Sicer zadovoljna sem za svojimi cilji in ne vem, če bi lahko bili boljši. Imam nekaj zlatih, nekaj bronastih pa srebrnih. Štejem pa jih v bistvu ne, ker jih je toliko že. Najraje imam del, ko začnemo, ko se lahko igramo. Kaj pa ti si del, v katerem pilice, tehnike? Tisti je tudi v redu, samo malo težji. Pri popularnosti športov ima precej teže športna politika, oziroma so v ospredju tiste panoge, ki so pod okriljem Mednarodnega olimpijskega komiteja, boks, judo, rokoborba in tekvondo. Judo je judo, karate pa vemo je toliko različnih stilov, toliko različnih zvez in ti gospodje, da tako rečem pod navezicah na vrhu, se ne morejo dogovoriti. Vsak bi rad bil v svojem stilu gospodar, vsak bi rad imel glavno besedo in nikakor se ne more zlobirati določeno oziroma zadostno število glasov, tam, ko je potrebno, ko se odloča, da bi bil karate olimpijski šport. Karate je ogromno stilov, ogromno različnih, šitorju, vaderju, šotokan,
šitorju, samo na Japonskem je okoli 500 različnih karate stilov. In to je težko uskladiti, ker vsak bi rad bil na svojem področju gospodar in ne morejo se dogovoriti. Če bi bili pa vsi enotni, enoglasni, da postane karate olimpijski šport, pa verjetno ne bi bil problem. Vemo pa, da takrat potem treba delati po pravilih Olimpijskega komiteja, da se ne dela več tisto, kaj bo Kanazawa rekel, kaj bo Jorga rekel, kaj bo on rekel, ampak se ve, pravila Olimpijskega komiteja so takšna in treba tako delati. To pa marsikomu ne paše. To je osnovni razlog, da karate ni olimpijska panoga. Ne glede na to je v Mariboru 14 klubov, ki razvijajo to vzhodnjaško borilno veščino. Zadnja leta je najuspešnejši radvanski, v katerem imajo 7 kategoriziranih športnikov, medtem ko sta v Braniku takšna 2. Na Ptuju so nagradili najboljše športnike v lanskem letu. Na prireditvi Športnik leta 2013, ki so jo pripravili v ptujski gimnaziji, so razdelili priznanje v 11 kategorijah. Z najprestižnejšim naslovom se bosta leto dni ponašala plezalka Mina Markovič, kateri je to 4. zaporedni naslov, in skakalec s padalom Peter Balta. Za njima sta se uvrstila atletinja Kolaričeva in strelka Ravšlova oziroma tenisač Rola in kajakaš Vidovič. Balta ni blestel le na Evropskem prvenstvu, kjer je osvojil 2 zlati medalji, ampak tudi na drugih tekmovanjih. Moram reči, da od 11 tekmovanj imam sigurno 14 zlatih, še nekaj drugih medalj. Seveda to so tudi ekipne, celo sezono sem skakal z reprezentanco, to je 6 tekem svetovnega pokala po celi Evropi, kjer smo zasedli prvo mesto kot reprezentanca, jaz osebno 5. To je zelo dober uspeh, saj tukaj tekmuje 250 tekmovalcev, 47 ekip iz celega sveta in smo si vse podredili, tako da je zelo super. Zadnjih 8 let se z naslovom najboljše ptujske športnice ponašata Mina Markovič in Nina Kolarič. Slednja se pripravlja na poletni del sezone in si želi, da bi se čim prej vrnila v nekdanjo formo. Verjetno bom začela tudi dokaj hitro na tekmovanjih zunaj. Tako da upam tudi čim hitreje do čim boljših rezultatov, pa vendar pač nekako še vedno se lovim, saj mi pač tisto leto pred olimpijado zelo manjka, ko sem počivala tako dolgo in nisem mogla trenirati. Tako da, ko dobim občutke nazaj, pa sem prepričana, da bom dosegla tudi zelo dobre rezultate. Na druženju najboljših ptujskih športnikov so nekoliko izstopali strelci. Ti so zmagali v obeh ekipnih kategorijah. Imajo trenerja leta ter predsednika, ki je prejel priznanje za življenjsko delo. Vsekakor stremimo k temu, da izboljšujemo rezultate. Najbolj pa stremimo k temu, da privabljamo več mladih. Zdaj imamo kar nekaj cicibano, pionirjev, mlajših mladincev, kadetov in tako naprej. Tako da delamo na tem, da bi čim več mladine pridobili v tem športu. Seveda pa se trudimo tudi s člansko ekipo in imamo tudi veteransko. Še lahko se pohvalim, da še vedno aktualni veteranski prvak v moji kategoriji na državnem nivoju. Kar se trenerstva tiče, v bistvu to je ena zahvala oziroma pohvala za moje delo, ki ga vlagam oziroma ki delamo v klubu. Vsekakor to nisem sam, to so tisti naši tekmovalci, ki so z mano oziroma jaz z njimi dosegal te rezultate. Med tistimi, ki predstavljajo največji potencial ptujskega športa, sta bila tokrat v ospredju kolesar Sagadin in atletinja Domjanova. Slednja je na lanskem mladinskem svetovnem prvenstvu v metu diskov osvojila 4. mesto. To priznanje, ta pokal mi veliko pomeni in upam, da ljudje vidijo in cenijo moje delo. Zahvaljujem pa se vsem, ki me pri tem podpirajo, predvsem trenerju in svojima staršema. V športu invalidov sta se z dosežki v lanskem letu najbolj izkazala Tatjana Majcen-Ljubič in Mitja Žalar, medtem ko je ptujska gimnazija postala najuspešnejša srednja šola. V tem mestu ob Dravi trenira 11 državnih prvakov, ob Kostanjevcu pa sta naslov trenerja leta prejela še Aleš Bezjak in Miran Zorčič. V drugi polovici februarja bomo izvedeli, kdo so najboljši mariborski športniki za leto 2013. Že jutri oziroma v nedeljo pa, kdo so najboljše lisičke. Ena glavnih favoritin za ta laskavi naslov je Tina Maze, ki je bila najboljša že na lanski Zlati lisici. Uživajte v njenih vožnjah tako v Kranjski Gori kot v Sočiju, kjer bodo letošnje olimpijske igre. Po njih pa se znova vidimo. Nasvidenje.